joj, kako sta fajn. Ja, ampak a ni ona stara tako 13 ali 14, on pa tako 37. Ja, a nista lušna. Pozdravljene, drage in dragi sapiensi. Danes nas čaka zgodba o kraljih, umorih, čarovnicah, cesarici in neprestanem boju za vpliv. Vse to in še več je štorija o celjskih grofih. Za začetek moramo skočiti nazaj v 12. in 13. stoletje v Savinjsko dolino. Takrat so bili celjski grofi znani pod drugim imenom, in sicer savinjski gospodje. Zelo hitro so postali žovneški gospodje, poimenovani po gradu Žovnik, v katerem so bivali. Tako so začeli se poročati in tudi z orožjem in z denarjem širiti svoj vpliv po Savinjski dolini, gor in dol. In se je v ključnem trenutku, ko je prišlo do konflikta med Habsburžani in mislim, da goriškimi grofi, z goriškimi. Goriško-tirolskimi. So se postavili na stran Habsburžanov, ki so potem ta konflikt tudi zmagali. Zato so bili celjski nagrajeni z velikega ozemlja, med drugim tudi s Celjem samim. In posledično so se leta 1333 preselili iz grada Žovnik v Celje. Kmalo zatem je Friderik Celjski postal prvi celjski grof, ko ga je nemški cesar povzdignil iz gospoda v grofa. Prisežem, da bom buzeriral svoje tlačane in jih ščitil na mat. Seveda so še naprej širili svoj vpliv in to so delali tako, da so najemali cerkvene fevde, posojali denar ob zastavi posesti in ko potem ljudje niso mogli vrniti denarja, so oni lepo haps vzeli posest. In seveda so posesti tudi kar kupovali. To so počeli zelo pametno in premišljeno, ker so posesti kupovali na prometnih poteh, zato da so lahko pobirali davke in trošarine, ne? Mitnine in brodnine. Keš so pobirali ljudem, zato ker so ljudje delali biznis na njihovi zemlji, evo, tako, in so služali denar. Še en pomemben vir dohodkov je bilo tudi vojaško najemništvo. Bili so vitezi in šli so se točiti za druge plemiče in te so jih plačali. Čeprav so bile njihove posesti samo v nemški državi, so svoje politične vezi navezovali tudi v Bosni in na Ogrskem. Ulrik I. Celjski je bil takole z ogrskim kraljem Ludvikom Anžujskim. In po nekem spletu okoliščin in nekih spletkah takšnih in drugačnih je to pripeljalo na koncu do tega, da je Ulrikova vnukinja Ana Celjska postala poljska kraljica. Zdaj, verjetno vas zanima, kako je prišlo do tega, ampak če vam to razlagam, se boste zgubili. Ta se je poročil z unim, pa un je se ločil, pa ta je umrl, pa pol so hoteli nek... Tako, te scene. Veliki imen, vsa imena ista. Kot je v navadi ljudem, je tudi Ludvik Anžujski, ogrski kralj, enkrat umrl. In nasledil ga je njegov zet, Zigizmund Luksemburški. On je bil za razvoj politične moči celjskih grofov zelo pomemben. A ste v redu? Rešil si mi življenje. Hvala ti. No, potem, ko je Herman II. Celjski Zigiju rešil življenje, mu je še pomagal pri utrjevanju oblasti na Ogrskem. Problem je bil v tem, da je Zigijeva žena, Marija, ki je bila ogrska kraljica in po kateri je on zasedel prostor, umrla in potem se je bilo treba točiti za ta ogrski prostor. Zigi je zmagal in bil Hermanu neverjetno hvaležen. Dal mu je ogromno enih posesti in vzel njegovo hčerko Barbaro za ženo. Joj, kako sta fajn. Ja, ampak a ni ona stara tako 13 ali 14, on pa tako 37. Ja, a nista lušna. To je potem pomenil, da je Barbara Celjska postala najprej ogrska, pa češka, pa nemška, k
kraljica in na koncu celo cesarica, ko je Sigismund postal nemški cesar. O tem, koliko so si bili takole, celjski in Sigismund, priča tudi dejstvo, da je Zigi ustanovil zmajev viteški red. Mislim, lahko bi mi povedal, kako se je treba obleči. Ne. Kjer so bili na ustanovitveni listi podpisani Herman Celski, Friderik Celski, Barbara Celska. Zmajev viteški red, preberte si sami, kaj so delali. Ne. Jaz nimam pojma. Ja, ne, posod tako piše, ja, ustanovili so zmajev viteški red, hudo, ampak nič ne piše, kaj so delali. Ja, bili so tako neki vitezi, ne vem. Dal so si hudo imeli. Zigi je Hermana vzel s sabo tudi na, ne kongres, ampak koncil v Konstanci. Tam so bili trije papeži, pa je 30 tisoč drugih ljudi, nekih duhovnikov in to, in tam so se zmenili, da ne bojo več trije papeži, ampak da bo samo en. No in Herman je tam spremljal Zigija, tako da zelo pomembna zadeva. Zigi je sklical ta koncil v Konstanci. A boljš da rečem, da je imel Herman še enega sina, a da je imela Barbara enega brata. Hermanov sin Friderik, to je zdaj že drugi Friderik Celski, o katerem govorimo, se je poročil z hrvaško plemkinjo Elizabeto Frankopansko. In ta zakon ni bil glih najbolj uspešen, bil je v resnici zelo neuspešen, ker se je končal tako, da je bila ona umorjena. In takrat se je okoli govoril, da je to naredil prav Friderik. In ni si pomagal s tem, da je zelo hitro po ženini smrti začel hoditi oziroma se dobivati z dekletom nižjega rodu, Veroniko Deseniško, ki je kar znana v slovenski zgodovini, to pa zato, ker ko je Herman zvedel, kaj dela njegov sin, je znoril. Friderika je zaprl v hausarest, hišni pripor, Veroniko pa je poslal na sodišče, da ji sodijo za čarovništvo. In to je bilo sploh prvo sojenje za čarovništvo na Slovenskem. No, Veronika tam ni bila spoznana za krivo in so jo oprostili. Herman se sodbo ni sprijaznil in je poslal dva viteza, da sta Veroniko Deseniško utopila v Kadi. Bet, cel ta čas so si celjski širili svoj vpliv. Donirali so cerkvi, ustanavljali so samostane in podpisovali dedne pogodbe. Ti sam tle podpiš, potem pa če vi prvi umrete, potem mi dobimo, kar je vaše, če pa mi prvi umremo, pa vi dobite, kar je naše. Celjani so s takimi pogodbami in potem so ljudje umrli, večali svoja posestva. Na neki točki so imeli že čez več kot 3/4 dežele Kranjske, pa še mal na Koroškem, pa še mal na Štajerskem, vse povsod vsega ful. Pa Slavonija, pa Dalmacija, pa Nideni. Vikend v gorah, vikend na morju. Pa ne en. Če vam je ta video všeč, dajte ga deliti s svojimi prijatelji, frendi, sorodniki, družino in vsemi ostalimi, sovražniki, karkoli. Mi boste zelo pomagali. Hvala, gremo naprej. No, ampak Herman je imel še en višji cilj. Herman je želel, da celjski grofje ne bi bili samo grofje, ampak da bi bili knezi. Razlika je v tem, da so knezi podrejeni samo kralju, medtem ko so grofi podrejeni recimo knezu. In nekega dne je Zigi poklical Hermana v Prago, da bi ga povišil v kneza. Herman se je odpravil na pot in na poti umrl. Si moraš misliti. To je life. Kljub temu, da je Herman na cesti, ne, na cesti umrl. Na poti je umrl. Praviš veselo, da poviš, umrl. Pač umrl je, no. Tukaj bo zdaj nekaj veselega. Ja, pač vsel mi je, pač ubil je Veroniko Deseniško. Dej! Ja, kaj? Ja, na doju je ubit, kao, ful boljši. Kljub temu, da je Herman umrl na poti, so celjski vsem postali državni knezi. Zigi je povišal Friderika in njegovega sina Ulrika, ki sta s tem dosegla nekak višek celjske moči
v celi zgodovini. Friderik se je bolj upokojil in skrbel za posesti, Ulrik, njegov sin Ulrik II, pa je bil tisti, ki se je še naprej boril za politični vpliv in bil zelo blizu tega, da tudi sam poseže po ogrskem prestolu. Ampak tukaj pa je naletel na previsoko oviro. V tistem času so Evropi precej pretili Turki. Prihajali so iz juga in velikrat so se mogle krščanske vojske in plemiči izbrati na kup in se iti boriti proti njim. In en tak primer je bil tudi takrat, ko so Ulrika poklicali v Beograd. Kjer ga leta je to bilo, ne vem, ni važen. Poslali so ga, rekli so, Ulrik, prid v Beograd, tukaj je frka, Turki so tle, moramo se jih rešiti. Ulrik je bil tako, seveda pridem še z ostalim plemstvom in ni nič posumil, da bi bilo kaj narobe. Prišel je pred Beograjska vrata, pred trdnjavo Kalemegdan in tam mu je že nekdo rekel, Ulrik, to mogoče rajš najti not, tle so tvoji tekmeci za ogrski prestol, to ni dobra ideja, ampak Ulrik je bil tako, ma, dlej, bom jaz kar šel not. In je šel not. In je hiter ugotovil, da to ni bila dobra ideja. Šel je spat, ga niso ubil. Pa je šel zjutraj k maši, ga niso ubil. Po maši so ga pa ubil. Baje so ga zahrbtno zabodli in na koncu tudi obglavili na mizi, na jedilni mizi. Ker so vsi njegovi otroci umrli pred njim, se z njim 120-letna štorija celskih konča. Men je bila njihova zgodba res zanimiva za raziskovati in upam, da je bila tep zanimiva za poslušati. Naslednjič, v naslednjem videu, pa se poglobimo v človeka, ki je napisal največkrat citirano slovensko knjigo vseh časov. Misliš, da veš, kdo to je? Napiši komentar. Zdaj pa, adio. Like, share, subscribe. Pa tako sem lepo povedal. Ne, sej sem lepo povedal.